Dobar dan, to je podcast Od bita do bita. Mida sva Maruša in Anže. Slalomirava med različnimi temami, veliko se dogaja, različna področja pokrivava, samo Facebook ostaja skupni imenovalec, ne? Ja. Vsem gostom in Facebook ostaja v Evropi, Anže si mogoče kaj spremljal te grožnje, buhuhu, podjetja Meta, da... Veš, ti rečeš grožne, jaz rečem neka pobožna želja. Ne, ampak zdaj je prišlo to speglano, lepo sporočilo za javnost, da Facebook in Instagram seveda ne gresta nikamor, kaj si si mislil v tem. Se pravo, ja, škoda. Ok, Valve 102. Play od bita do bita. Maruša in Anže z gosti o sodobnih tehnologijah. Mateja Huša bo vas seveda tudi vprašala, zakaj je še na Facebooku, ampak občutek imam, da ga ni več tam. Matej, dobrodošel v Od biti do bita. Zdravo, Maruša, zdravo. Anže, ja, nimam ga več. Zakaj nimaš Facebooka, Matej? Kaj je s tabo narobe? Ja, ni veliko ljudi, ko vama to odgovori, da nimajo več Facebooka, ne? Ej, nekako ga ne potrebujem več, no. Že dve leti ga nimam in moram reči, da moje življenje je... popolnoma enako, ali boljše. To moraš reči boljše, v resni se reči tako, da je to reklama za to, da grejo ljudje dola. Ampak v bistvu sem bil tudi en zadnjih, mislim, ki se moj preključil, ne, ki so že vsi moji sošolci takrat na faksu imeli Facebook, jaz sem mislim, da ustrajil do 2013 ali 2014, da sem si naredil profil. Pa dobro, no, vse je bil kar uporaben, ampak nekak ni bilo to in potem, ja, pred dvema letoma te znamenite scene s 5G in ostalimi nadlogami in sem jaz rekel, pa veš kaj, pa zakaj bi jaz imel zdaj neko družbeno mreže, na katerem bi folk teži. Ja, yeah. Sam treba dati kontekst, da ne bo zgledal, kaj da Matej ne verjame v 5G oziroma da je 5G zarota, ti si razlagal, da je to pač to, kar sem mi dva večkrat povedala, pač naslednja generacija mobilne tehnologije, ampak si to na parih mestih javno povedal in so ljudje zvedeli za te. Ja, se je zabavno gledati meme te o tebi nekaj časa, potem se pa naveličaš. Ne? Ja, jaz sem, da si šel malo te tudi pregnov Facebook. Ne? Mislim, ne Facebook, ampak uporabniki. A je to fair reči? Pa ja, kapljo čez rob. Tako. Mateja Huša, bolj kot tudi biti poslušalci, poznajo poslušalci naše frekvence X. Matej, povej, zakaj, kdo si, s čim se ukvarjaš v službenem življenju? Ja, imam nekak dvojno službeno življenje. Sem raziskovalec na Kemijskem inštitutu, kjer v bistvu delam z računalniki in takimi stvarmi, ne, tako da me to spremlja. V drugem življenju sem pa na frekvenci X, pa v monitorju, to sva z Anžetom, pa na Slotehu, pa še kje. Super, vesela sva, da si prišel v Odbit studio. Nekaj časa smo se dogovarjali, evo, končno uskladili obveznosti in uskladili naše tri teme. Smo, gremo? Bejmo. Ok. Od bita do bita. Prva tema. Ali nam telefoni prisluškujejo? Mit ali resnica? Matej, bomo razvili debato, ampak najprej v enem stavku. Kakšen bi bil tvoj odgovor? Ja, sigurno te poslušajo, ne? Zato pa telefoniraš prek telefona. Ne? Ampak, vprašanje je verjetno, a te posluša tudi, ko ne telefoniraš, ne? In malo te, ne? Hej, Google. Malo te. Malo te, ja. Ok, gremo na začetek. Praviš, da v Sloveniji ni raziskav na to temo. Številke za Veliko Britanijo pokažejo, da je 66% ljudi povedalo, da je po neki določeni debati v živo dobilo za določen izdelek, o katerem so debatirali v živo reklamo na telefon. In 22% vprašanih jih meni, da je to zato, ker jim telefoni prisluškujejo. Kako se ti odzivaš na takšne in podobne zgodbe, ki jih imajo uporabniki? Se veš, kolegica bo kmalo rodila in jaz, ko pridem z prehoda z njo, imam poln Facebook vozičkov. Ja, se sliši kar strašljivo, ne? Pa tudi meni se je zgodil kaj takega. Pridem iz kakega piva, se s kolegom pogovarjava o nekih skirojih, ne, ker je on zdaj kupil nov skiro in glej, zdaj pa imam jaz reklame za skiro. Ampak ne, v bistvu telefoni niti ne rabijo poslušati, prisluškovati, kaj se ti pogovarjaš. Meni se zdi, že to na nek način še bolj skeri, ne? Ker v bistvu oni vidijo, kaj brskajo tvoji prijatelji oziroma kaj iščejo, tem oni poznajo, kdo so tvoji prijatelji, a ne? Mene najbolj prestraši, ko me nek app vpraša, a želiš, da preskeniram tvoj imenik? Ja, ja. Kontakte? Super, ja, ja.
To je najbolj grozno vprašanje, jaz se strinjam. Jaz vsem govorim, ne rečete ne, ampak tle, sorry, kad prekinjam, ampak tle je res ta groza teh dark patternov, ne, kjer je gumb za, seveda, vzemi moje kontaktne podatke, je največji gumb na zaslonu, ja. Da je pa un ne, ali pa pozneje je pa tako v sivem fontu, na beli podlagi, na pol prosojen. Siguran je pa nek tvoj kontakt dal dostop. Tako, ne? Tako. Pa smo tam. Ja. Facebook je že pred 10 leti naredil oddelek, sekcijo za lokacijske podatke. Kaj oni vejo, da je ful dober vedeti, kje ti si, kje se giblješ, s kom se giblješ. In potem, ja, ne, oni vejo iz tega, kaj so tvoji prijatelji googlali, vejo, da si bil ti s svojimi prijatelji takrat na istem prostoru. Ne. Yeah. Verjetno imaš ista zanimanja. Ne. In če so oni kupili prejšen teden nov skiro, valjda ste se o tem pogovarjali. Se to, in dejansko, jaz tudi, kaj sem slišal to razlago, ne, malo me pomerja, ker je tako banalna, ker alternativa je bila, telefon me posluša, razume me in potem mi kaže v glase. Ne? To je zelo tako, zelo filmsko se sliš. V resnici je pa v zadnji en tak zelo banalen mehanizem. Aha, tukaj si bil, ta človek je bil tudi tukaj, vidva sta kolega, oni googlil skiroje, dajmo še temu pokazati skiroje. Pustimo ob strani to, da vejo, kje si bil pa to, ne? Ampak ja, dejansko gre za zelo banalno razlago, ki pa razloži nekaj, ki je tako, ne vem, mal neprijetno, ne, če se kako se ti to zgodi, ne, milo rečeno v bistvu. Ne. Govoriš o tem Facebook Pixel, da ti Facebook sledi tudi takrat, ko več nisi na Facebooku, torej na spletni strani facebook.com ali v mobilni aplikaciji Facebooka? Je, to je pa še ena genialna stvar, ne, ki jo je Facebook naredil, da so na vse strani nekako poskušajo integrirati one gumbe, deli, pa ja. Všečka je pa to, ki seveda kličajo direktno Facebookove strežnike. Ne? In ti zdaj googlaš, ne vem, delo.si, ne? Primer, in Facebook to ve. Ne? Zato, ker je na delovi strani pač gumb za lajka ali pa deli, ne? Na Facebooku neposredno. Ne? Sprav, ja. Vsi te gradniki, ne, so v bistvu trojanski konji. In v bistvu si lahko to greš pogledati. Ne? Facebook ima tam v nastavitvah, zelo dobro skrito, jaz sem mogel poiskati, da sem to najdel, ampak imaš funkcijo offline activity in ti pokaže, kaj on ve o tebi. Jaz mislim, da ve še več, no, ampak pač interakcije, ki si jih imel ti z nekimi drugimi stranmi, kaj si tam počel in tako naprej. Potem v bistvu se zamisliš, ne? Madonca, oni pa res vejo veliko meni. Ja. Se to vedno povdarjava, da je Facebook kralj podatkov, ampak zdaj, Matej, ko tebe tam več ni že 2 leti, opažeš kakšno spremembo, so se oglasi kaj poslabšali zaradi tega? Jaz imam itak adblock, tako da jih post ne vidim. Ne? Razen na onih stranih, ki mi rečijo, ej, zdaj pa ne moraš prebrati tele vsebine, če ne skočiš. Če ne dovoliš oglasev. Ampak mogoče mi zdi, da so se pa vsem malo izboljšali, pa mislim, ne zato, ker sem je šel iz Facebooka, ampak z leti, da so se nekaj naučili, ker se spomneš, včasih si googlil, ne vem, zimske gume, ne? In pa je bilo 2 leti zimske gume. Ja, in pa so mi tam kazali one zimske gume še 2 meseca, mislim, jaz sem to kupil zdaj. Ja. Ne rabim več. Tis, kar sem jaz zdaj parkrat že zasledil, ena taka fraza, ne, mislim, tako zalizovalsko oglaševanje, ne, ker ne gre več samo za bomo ti plasirali relevantne oglase. Mislim, da to je bil vedno izgovor. Ne? Zato smo po 2 let pol gledali zimske gume, ko se jih enkrat govorili, relevantni oglasi. Ne? Ampak, so pa zdaj videli, to je pa čisto aktualna tema, ne? Se mi zdi, da je zelo vredno moment, ne? Pa Facebook. Zdaj ena zgodba je bila, da so prvič videli upad pač monthly active userjev, se pravi ljudi, ki to, ki res uporabljajo njihove storitve, ne? Ampak druga je bila ta, da so se začeli pritoževati, ne, nad Appleom. Apple že v brskalniku te piškotke tretjih strani, ne, to mislim, da je prav slovenski prevod, third party cookies, gremo reči, da sem si to dobro zmislil, no. Ampak so rekli, zdaj za prvič prišla neka številka, ne, ne, in to je Facebook sam rekel, zdaj to že spet treba malo z rezervo imati, ampak da niso zaslužili enih 10 milijard dolarjev zaradi tega, ker je zdaj Apple saj na svojem operacijskem sistemu, je ta gumb, ne, ask app not to track, ne. Ne dovolji aplikaciji, da sledi ostalim, da sledi, podatkom, ki jih ne dovoliš. Ali ja, ne, zdaj, a si kliknil to? Ja, ker je dejansko in vse podatki, ki prihajajo ven od raznih teh analitičnih podjetij, ne, je tako, da 90% ljudi pač ja reče, ne mi slediti. Ne, pač, ja, jaz sem videl neko statistiko od Apple, da je 99% ljudi to zbrali, ne, no, ok, še več, ja, mislim, očitno to funkcionira, ne, zdaj, kakor jaz razumem, itak je potem, recimo, more Facebook še zmerim to nekak
spoštovati. Oni, mislim, še zmeram bojo od vodi na eni točki, ne? Ampak meni je zanimivo, da je prvič prišla neka števil, tako da so oni rekli, mi bi lahko več zaslužili, pa nismo, ne? Kar se meni zdi super. In to jih je tako razjezil, da so pol kupili celostranski oglas v New York Timesu, v smislu, ej, lej, ne gre to tako, a ne? Mi rabimo to, ker v resnici vi rabite to, da boste gledali boljše reklame. Ne? Relevantni oglasi, Matej, to je vedno je to, da ne boš gledal dve leti zimskih gum, ne? Ampak boš videl tudi tist, kar te res zanima. Zato klikni dovolj, ne? 10 milijard, ne, da bojo zgubila, ne? Cel ta trg oglasov je pa samo v ZDA težek 200 milijard, globalno okrog, zdaj odvisno od tega, kdo meri, ampak tako 400 čez uč. Tis, kar to meni kaže, pa me popravi, če samo to me, da je ta sistem tako že pri temelju gnivo, ne? Da če lahko en tak ukrep, ne, kot je ta nedovolji aplikaciji, da ti sledi, ne? Toliko enega denarja ven vzame, ne? Je, a ni nekaj v temelju že narobe, da to je res mogoče, da je to že nadzor, ne samo sledenje ljudem, da vemo njihove interese. Ne? Ali smo kle ful paranoiki zdaj pa? Ma ne vem, če smo ful paranoiki, ja. Pač, ampak vse, a veš, njih ne zanima nek Anže Tomič, ne? Ja. Pač njih zanima v agregatu, kaj ljudi gledajo, berejo in tako naprej, ne? Je pa malo strašljivo, ja, če to pomisliš. Ne. Pa da je cela industrija na tem, ker se mi zdi, da nam je vsem samoumevno, da imaš ni na Facebooku oglase in Google ti servira oglase in da se to nekak dogaja zaradi tega, ker oni pa par stvari vejo o tebi. Ne. To smo zdaj mi kar sprejeli, kada je to, ja. Kada je to ok. Pol imaš pa en Apple, ne, ker tudi ni neka podjetja, ki bi lahko samo bravo vi, ne, vi pa sam dobro delate na svetu, se odloči za neko potezo, ki gre dejansko malo v smeri zasebnosti uporabnika. Pa panika. Pa panika vseh teh ta velikih, da vidite, ko ste nam naredili. Mislim, ne vem, koliko časa bo trajalo, da bomo se čist uporabniki, ali pa da bo to prišlo nekako že spet v eter, ne? Tako, da to ni najboljši način oglaševanja. Ne? Se mi zdi, da se zdaj saj malo to kaže, ampak mi je pa grozen, da mora biti hvaležni Apple za to. Ne? To tudi ne vem, kaj s temi občutki nares. Ne vem, kakšne imaš ti. Jaz nimam nič od Apple. Ne? Tako da, ja. Ampak če tako pomisliš, ne? Sej, oni dejansko gradijo sistem na tem, ki je Facebook kupil WhatsApp pa Instagrama. Vse ga niso kupili zato, ker to je pa zdaj tako zelo dobičkonosna aplikacija, da to pa oni rabijo za profit. Pač tam so podatki, ne, od uporabnikov. Ne. Zdaj jih mala Evropska unija heca, ne, pa jim ne dovoli, da bi oni zlivali te podatke, da bi naredili eno bazo oziroma da bi pač lahko sočasno uporabljali to, kar vejo o tebi iz Facebooka pa kar iz WhatsAppa, ampak to je bila pa poanta. Ne. Ja, seveda. Ja. Čeprav je bilo non-stop ta obljuba, se za enkrat še drži, ne, da je saj WhatsApp je enkripteran, ne, tako bomo... Ja, pa vsake pol leta poskusijo, kaj pa, če bi mi zdaj spremenili pogoje uporabe, pa da bi to dovolili. Ja. Kakšno malenkost, ne. Pa pol, v bistvu je to čist prostovoljno, ker če vi tega ne poklikate, pol ne bomo tega počeli, sam ne boste mogli več uporabljati aplikacije. Ja. Ali pa določenega dela v aplikaciji, ja. Podatki so več vredni kot denar, to ponavljamo zdaj že leta. Podatke povezujemo s Facebookom upravičeno, pri takih temah zelo veliko govorimo o Facebooku, ampak... Podatki, ki jih puščamo na spletu, so več vredni kot karkoli, kar izrečemo na glas v bližini svojega telefona, to ponavljamo. Kje puščamo največ podatkov in kdaj? Torej. Ne samo na Facebooku, ne? Občutek imamo, da se vse vrti okrog Facebooka. Ja, pa se ne, ne. Sej, to je praktično pred internetom že tudi bilo, ne? Razni programi zvestobe, pa kartice za popuste, pa to... ker vsi nabiramo tiste točke, ne, za nek popust, v resnici tam dobijo zelo dobro profilirane podatke, kaj ti kupuješ, pa kdaj to kupuješ, pa tako naprej. Ne. No pa, se čistko, te dva svetova sta se zdaj prav združila, ne, vsi, te, sploh resmo trgovci, dosti jih imaš že svojo aplikacijo, ne, ker je potem to še lažje, ne, prej je bilo to vezano neko kartico, pa neke QR kode si kazal, ne, zdaj pa to so pa aplikacije, pa že zgodaj sta ta svetova končno, lahko rečemo, sta prišla skupaj, ne. Ravno zadnjič sem bral, Facebook je poročala ta novinarka Julia Engwin, bi naj imel več kot 50 tisoč kvalifikatorjev za posameznega uporabnika. Od onih, ne vem, spol, starost, ne, pa do razno raznih bizarnih, kot je, ne vem, da je bolj samotar, pa tam je bil res najboljši, oseba se v neprijetnih situacijah pretvarja, da bere SMS-e. Oh, ne. Zdaj, ne vem, kako Facebook to ugotovi, ampak... In vidi. Ne.
Skratka, res te lahko zelo sprofilirajo. No. Ni problem, samo to, kar iščemo, ne, tudi ko googlamo ali iščemo v kakšnem drugem iskalniku, na kakšnem drugem omrežju. Problem je tudi naša socialna mreža. Ne. Vsi ti imeniki, s katerimi smo že začeli, naši spletni prijatelji, kako točno telefonu koristi naša socialna mreža za prikazovanje pravih ali pa relevantnih ali pa pravih v narekovaju oglasov. Tako, kaj je una stara modrost, ne, da si povprečje petih ljudi, s katerimi se najbolj družiš. To je ena stvar, druga stvar je pa vedno najdeš šibek člena, ne, pač nekoga, ki zelo rad deli vse in če ti veš, da je on tvoj prijatelj, pol v resnici veš kar dosto teb. Tudi, če se ti ful trudiš, recimo, da ne bi imel Google nobene slike o tepa, ne, ma siguran bo en objavil neko fotko, pa te tego, ja, nekje. Pa še to je, ne, prej si omenil imenik, ne, še ta komponenta, ki je pa zelo evropocentrična, o tem recimo Američani dosti ne govorijo, ne. Ampak je telefonska številka, pri nas telefonska številka načeloma, ne, dokler je ne daš kakšni tej aplikaciji, ne, mi se ne soočamo s tok spam klici. Ne. Ko Amerika je to cela industrija, ne, telefonska številka zelo tako, ja, malo maš, jo menjaš non-stop, ne, in se potem tam to malo zgubi. Pri nas pa ta telefonska za enkrat zmeram manj, no, vsaj kaj Viber, kar rekel, uporabljate, veste, da dobijate pol plus 4-4 klice. Ne. Ja. To je milo rečeno, ne, ampak tako hoče, ne, sem zdi, da pri nas je to še toliko bolj vredno, da vsak lih ne reče, ja, ja, imej vse moje kontakte. Ne? Ker pa grejo še slovenske številke v te baze, kjer pa vse podjetja počnejo marsikaj z njimi. Ne? Pa, če pomislim, jaz še nisem zamenil telefonske številke, ja. A sta jo žividva? Ne, daj. Ne. Mislim, samo enkrat v življenju. Jaz ne, jaz sem še vedno in še kar drži. Mene v bistvu samo ena zavarovalnica kliče, pa točno vem, kdo je dal mojo številko, kaj hvala oči. V glavnem, tako da se res dosti dobro izogibam, ampak to je, recimo, se mi zdi, v Evropi je to še kar malo zakleneno. Ne? Ker tudi, recimo, ko smo se pogovarjali o dvostopenskem preverjanju, ne? Nekak SMS v Evropi je nekaj drugega, kaj SMS v Ameriki. Ne? Se lahko še malo bolj verjame, gremo reči, pa da je bolj varana. Ne? Ampak se mi zdi, da bo tudi ta trna enkrat padla, ker vedno več je tega. No? Pa da dobimo te robocalls. Tako, ne? Ja. A veš, da bi me prav zanimalo enkrat, da dobim ene robocall. Kako ja. Je to? Kako to skleda? Jaz imam te kolege američane, sloh podcaster, ki so jih kao, no app imam, ker res robocall je dobro kensla, pa jaz pa zmer zdravim letim. Pa, mi pa tega nimamo, ker smo normalno pač skupnost državo. Mač kaj ne vam rečem. Ampak ja, Ugibamo o tem, če nam telefoni lahko prisluškujejo ali ne. Velikokrat ljudje pač sklepamo, da nam telefoni zares prisluškujejo, ker telefoni poslušajo. Logično sicer ne bi delovali. Aplikacije številne, še kakšen primer, kjer telefon pač mora nujno poslušati, sicer ne bi delalo. Je bil je pa ta, ne? Se je pa bila cela neka afera, koliko je bilo, 2-3 leta nazaj, da so Apple pa Amazon pa Google pa dejansko poslušali en zelo majhen del pogovorov, zato, ker so pač delali quality control za svojo OK Google pa Hey Siri, pa to, a ne? Pazi. OK. Oklopla se boš. In potem so imeli neke ljudi, so poslušali te določene fraze, stavke, kakorkoli in gledali, če umetna inteligenca, ne, to pravilno razbrala. Ja, tako, raztolmačila, ne. In potem je bil cel halo, ne, ja, kaj se pa zdaj grejo, oni prisluškujejo, ampak v bistvu, ne, če hočeš imeti to funkcionalnost, da ti na klic pač prebudiš nekega pomočnika, mislim, ne vidim druge možnosti, kot da on v bistvu posluša v ozadju, pa pol, ko ga pokličeš, se javi. Se javi, ja. Zdaj upajmo, da pa to, kar sliši sproti, briše, ne? Vedno, ko vidim nekoga, ki je dal nalepko čez kamero, ne, na svojem prenosniku, ne, zelo pravim, kaj pa mikrofon, prijatelj? Sej kamera, sej super, sej razumem, ne, ok, jo pokrijaš, kamere, ampak še zmeram je mikrofon v vsakmu prenosniku, ki pač tam čaka, lahko posluša, lahko ne, ne, že spet tudi o temu se da pogovarjati, ne, ker to gre zelo na to, ne, ta audio, ne, se mi zdi, da ljudje kar nekako odmislijo, se mi zdi, da nadzor je vedno nekako bil povezan, ne, ne bo posnel, ne, me bo videl, ne. Ta afera, ki je bila, ne, pa vse ostale, pa tako, ja, časih je mikrofon skoraj več vreden, ne, ker zdaj enega sam posnet, ne, ni toliko informacij, kot kaj ti rečeš, ne, mene pa zanima električen skiro, ne, to na videu, ne vem, kako točno bi to telefon reče, ali pa nekaj, kako bi na videu računalnik dojel, tega pa električni skiroji zanimajo, ne, recimo prek kamere, ne. Pa si sami nekateri to kupijo, ne,
meni je fascinantno, da ti daš denar in si kupiš zvočnike oziroma bojimo se prisluškovanja, ampak ne, potem pa gremo pa si kupimo eno napravo, ki to je pač njena funkcija, da je doma in te posluša še ten, kaj nimaš telefona. Ja. Google je pol valjda pod pritiskom, ne, je dal ta vmesnike, kjer lahko vidiš vse, kar si rekel, ne, in pol tudi lahko seveda zbrišeš te stvari. Ne. Ampak se jaz jih pol brisal, tako smo go eno po eno klikati, ne, in to dejansko počel. Jaz mislim, da še vedno je obstaja določena uporabnost pri teh stvarih, če bo ta prepoznava govora šla tako naprej, kaj je šla do zdaj, da bo to res postalo tako zelo samoumevno. Jaz mislim, da še vedno je uporaba, ampak jaz se pa strinjam, da je treba iti s tem v to, da je to vedno zraven zvezdica. Lej, to je od neke megakorporacije, ki ima svoje interese, ne nujno tvojih, ne, in pač njihov mikrofon daješ pač v svojo ne, dnevno sobo, recimo. Ne. To je treba vedeti, tako kot mi da vedno, ko govoriva o pač, slikah, ne, pa kam jih dajeti, ne. Google Photos je super, mislim, funkcionalnost je super, ampak ti pač slike daješ Google. To je treba vedeti, ko greš v to. Jaz mislim, da to je že velik, ker zdaj samo iti v, ne, jaz pa ne bom se ničesar dotaknil, ne. Jaz mislim, da je boljš nek ta pritisk vrti, da te stvari ratajo bolj transparentne, pa da vemo več, ne. O vseh teh podjetjih. Zdaj, ta borba, to so mi da že stokrat imela, ampak tako, se mi zdi to vredno reči, da navzaj sem zgledal, vsi so samo zlobni in nekaj nam hočejo. Ne. Ne bomo šli živeti nazaj v jamo brez skrbi, ampak še vedno in še leta bova o tem debatirala. Še nekaj sem želela dodati, tam, ko si rekel, da je mikrofon več vreden od kamere, absolutno, sej smo podcast. To bomo tudi vedno zagovarjali, ne glede na vse. Skratka, malo smo bili paranoični, kar je dobro, mogoče smo lahko še bolj, ker telefoni nam ne prisluškujejo, ker jim ni niti treba, še vseeno vejo, čisto vse o nas in sami smo krivi za to in vsi podatki naši na svetovnem spletu. Odbita dobita. Gremo na drugo temo, trajnostna raba naših naprav. Sem jo poimenovala, mogoče si bova še premislila glede na slova, ampak raba naših naprav, ki je lahko večkratna, lahko večletna, predvsem je pa to večna in vedno bolj pomembna tema. Matej, zakaj se ti zdi to smiselno? Ja. Mislim, da ne bo pomote, tudi jaz na vse moje pametne naprave pazim, posodabljam, jih čistim, jih prodajam ali podarjam naprej, ker še absolutno delajo po 3 ali 4 letih, ko telefon zamenjam. Ampak ti si vseeno zelo, zelo drugače zastaviš te stvari, no, kar se tiče trajnosti in uporabe in izvoli povej, ja, jaz sorry, bom zdaj še, samo strmela. Zdaj, napreden ljudje slišijo, ko bo jih povedal, kako cajtama nekaj. Ne? Ta zelo drugače je tako milo rečeno, ampak sorry, povej, ima tako. Ja, Kovačeva kubila, ne, je pač bosa. In sej, veš, v službi imam high-tech razno razne novosti, doma imam pa res mogoče malo starejše. In v resnici se lahko zbereš iz celega seznama razlogov, zakaj bi to bilo dobro. Privrčuješ, za okolje je dober, ne rabi se navajati na neke nove stvari, poznaš jih, veš, kako delujejo. Sej, veš, zdaj nimam več toliko zelo starega telefona, ki sem ga imel včasih, zato ker mi je on crknu. Ja. Ne, ker pač telefon za 100 evrov. Ker vsi tako menjajo telefone, kot crkne. To se vsi lahko poistovetijo s tem. Okay. Vsi se lahko poistovetijo s tem. Ampak sem šel prav gledati statistiko, na leto se proda 1,5 milijarda telefonov. To je ful, a ne? Ja, to je res. In potem pa še videl, da nekak zelo tako čez palec je uporabnikov mobilnih telefonov 6 milijard, ne? Plus, ja, minus. Pravi, praktično vsi. Ja, se pravi, na 4 leta, recimo, menjajo. No, ok, verjetno v razvitem svetu malo bolj pogosto, ne. In to se ful nabere nekih smeti, a ne, to je že prvi argument. In to, zdaj pa res se veselim, da če bo uspela Evropska komisija nekako presiliti te proizvajalce telefonov, da bomo pa končno imeli vsi USB-C, ne. Ja. Polnilnike, ne. Mislim, da Apple se najbolj upira temu. Ja, mislim upira, ja. Sploh ne vem že, če je opor, jaz mislim, da oni bolj čakajo, da port zgine, tako jaz mislim, da smo res že tam. Matej, ko govorimo o tej trajnosti in o tem, da si ti tukaj zelo drugačen, milo rečeno, kaj to pomeni, kakšne naprave potem uporabljaš, kdaj jih zamenjaš? Pred davnimi leti, ne, ko sem rekel, da sem šel na Facebook, sem se tudi moderniziral in sem dobil pametni telefon, ne, Motorola Moto G. In to je bil super telefon. Najboljši. Sploh, če ga primerjaš s tistimi Nokiami prej. Ja.
In tam je služil, po, mislim, da je njih, čaki, 7 let, mislim, da je deloval. To je bil pač ene 4 leta zapored najboljši pocen telefon, ki ga seveda pri nas ni dal, dobit ne si ga mogel iz tujine naročit, ne. Ampak jaz da slišim, da je nekdo 7 let uporabil, noro. Do praktično lani si uporabljal ta telefon. Ja, lani ali pa predlani. Ampak ga veš, vmes sem ga pa, jaz sem ga čist prenovil, ne, ker ja, počas, to je še ena bolečina, Android se pač ne posodablja. Če imaš srečo, dobiš mogoče en update čez pol leta in to je to, a ne? No, zdaj se je popravil, to je res treba povedati. To pa res, ker jaz to zelo dobro spremljam. Zdaj imaš tudi že te proizvajalce, saj ta večje, že tako kar 3 leta ali pa 4 leta obljubljajo, no? Varnostnih, ne? Mogoče ne, da gre Android naprej, ne? Ampak saj varnostna posodobitev, ne? Kar se mi zdi... Ja, ampak iz te ere, ki ti govoriš, ne, ta, ne vem, 20 do... 2020 ali pa 2018, ja, je bilo pa tako, če si sploh vrta po cen telefonih, če si sploh kaj dobil, je bilo že tako, ne. Ampak pola, ne, ugotoviš, da pa lahko naložiš gor custom ROM, ne, yeah. Maruša bo to prevedla, najbrž. Ne bom, ker ne znam. Drug operacijski sistem, drugo različico operacijskega sistema, gremo okay. Tako reči. Najbolj, ja. Najbolj okay. Mogoče skupni vnovac. Ja, in potem sem dal gor on Cyanogen mod in potem čez neki čas še Lineage OS in v bistvu na ta način se pa ti predstaviš tako več generacij naprej, kar se tiče Androida, iz, ne vem, kaj je on, 3 ali 4. Tako. Ja, na 4 je mogla biti. Na 8, ki recimo, ne, in potem pa kar enkrat ugotoviš, da pa vse v bistvu ima vse, dobro, fotke dela za noč, ampak trgač pa funkcionira, a ne? Ja, no, okay. Brskalnik dela, ne, ja. To je. No, pa pri MotoGeju trebaš to povedati, ne, da je bo zelo neobremenjen telefon, ne, zato sem ga jaz tudi vedno, takrat izpostavljal, ne, nimel fulenih stvari gor že ponaloženih, že takrat, dokaj je imel ta operacijski sistem, ni tako, kaj, ne vem, Samsungi pa Xiaomi, ki je zdravljen še pomenjene robe, ki je ne potrebuješ, ne, takrat je Motorola celo bila v lasti Googlea par let, ne, je bo zelo tak Android, ja. Motorola je šla, kaj je najstarejša naprava, ki jo zdaj uporabljaš? Pa najbrž avto. Jaz vem, to pa vem, ker sem Mira govorila, ker glih ta varnost, na to mi je všeč, da si izpostavil, ne, da ti, se pravi, ker ne moramo zdaj kar reči, ja, ljudje uporabite 7 let telefon, ker jaz mislim, da se to zdaj da. Jaz mislim, da zdaj, če ti telefon kupiš sploh v zadnjih 3 letih, že ta nek sreden rang, sploh ne mogoče najvišji rang, ne. Je tak procesor, pa tok pomnilnika, pa vsega, ne, mislim, to ima možnosti, v taki dobi se uporabljata, ne, je pa treba povedati, ne, da te varnostne posodobitve, ne, so pa z neka taka napol skrita stvar, v kateri ljudje mogoče ne razmišljajo dovolj, ne, jaz vem, da ti to znaš, ne, in si potem si dal svoje rome gor, ne, ampak to je res treba povedati, zato je včasih to mogoče celo bolj pomemben podatek pri nakupu telefona, ne, ali je to podjetje, ki ga je naredilo, obljubljalo, da bo saj nekaj let skrbelo za ta telefon čist iz varnostnega vidika. Ne. Ja, drugače to ono, don't try this at home, ne? Sem mislil, se tukaj tudi mogoče višja cena telefona hitreje upraviči, ne? Ker če ti veš, ne, če je proizvajalec rekel, lejte, ta telefon tokle stane, mi ga bomo pa potem še 3-4 leta podpirala. Ne. To je nekaj vredno, ne, kot telefon, ki mogoče stane lahko tudi pol manj, pa v bistvu ali ni nobenih obljub, ali pa sploh ne veš. Če bo, in ko govorimo o varnostnih posodobitvah, govorimo o temu, ne, da pač nekdo ne pride v telefon, da nekaj ne gre ven, da neki pasvordi ne letijo po kakšnih strežnikih. Ne. To so lahko resne zadeve, zdaj, ko imamo gor banke, maile, slike in vse ostalo. Ne. Tako ni taka trivialna stvar. Ne. Sploh zdaj, ja, ko imamo e-bančništvo in podobne tako, stvari. Ja. No in to je bil razlog, da sem jaz pošel iz Motorola Moto G proč. Čestitke. Ne, ja. Na kaj si našel? Potem se pa lotil to študiozno in sem pregooglil, ne, kateri bi zdaj bil najboljši nek poceni kitajski telefon, ja. Ne, in rešitev je bila, ne, znamka. To zdaj čak, že Maruša vgledal, povej. Umidigi. Kaj je to? Ne, model telefona se pa imenuje F1, ne, kot Formula 1 oh, Play. Jaz sem pač UmiDigi, jaz sem UmiDigi rekel, ne, jaz sem jih par imel na testu, ne, čisto okay telefoni, ampak jaz mislim, da si mi ti takrat mail poslal, a je tole okay, neko izmenjavo sem imel, sem še pozabil, no. Ampak sem rekel, seveda je huš najdu UmiDigi, UmiDigi, ja, sem rekel, okay. Skratka, na eni strani čisto paranoični, ukvarjaš se s tem, zavedaš se v pomembnosti spletne varnosti in na drugi strani UmiDigi, karkoli, ja, telefon človek, za 150 evrov. Zna, ne, posodablja te stvari na svojo roko. Ne. To je kle ta nek lifehack, ki ga ti imaš, da se to lahko greš. Ker to ni nek recept za poprečnega uporabnika, ki bi samo rad telefon imel. No. Či z varnostnega velika ja. Govorim. In kle spet, to bo zdaj res grozen izpadl, ker zdaj bom že do drugič hvalil, ne vem, kva se dogaja, ampak kle recimo Apple, ne, z iOS-om, ne, je pač noro, koliko časa še varnostne posodobitve prehajajo na njihove naprave. Ne. Ampak potem je UmiDigi
umrl žalostne smrti. Ne? A ja, še to. Ja. In sicer se je zataknil v ta boot loop, ne? Se pravi se je ves čas resetiral, ne? Iz neznanih razlogov. In potem sem ugotovil, da če ga flashaš na čisti začetka, potem oživi, ampak ga resetiraš je pa spet isto, ne? Tako da zdaj ga imam kot backup, neresetiran že 2 leti. Kaj imaš pa zdaj na mestu Sumi DJ-ja? Ja, zdaj imam pa Xiaomi, ali. Okay. Nisi se več odušen nad pametnim telefonom. Že všeč mi je to, ki Motorola je zdaj v bistvu kitajsko podjetje, ne? Tako da si kar ostal na kitajskem. Okay. Matej, glede na to, s čim se ukvarjaš, nimaš nikoli občutka, da nekaj zamujaš? Ej, pa nimam, zato ker veliko te nove tehnologije imam, pač to srečo, da jo lahko v službi eni ali drugi preizkusim. Tako da si potešim ono zanimanje, kak je pa zdaj to, a ne? Doma se mi pa ne da pa s tem ukvarjati. Pa res je lifehack, da ti zdaj si pa ono, ne, samo zadosten uporabnik, ki je uspel, ne vem, narediti nekaj, kar pa proizvajalec mogoče ni glih pričakoval, da bo kdo delal, ne, in zdaj si ti tam zmagal. Jaz sem, mislim, da lani ali pa predlani zamenil še router, ne, usmerjevalnik doma. Kaj se smete, je bilo to po 30-ih letih, ali kaj? V napredku usmerjevalnikov domačih je bilo 65 let, če bi tako veška pasja leta, pa to, mislim, da, ja, ki je pojel na taj poslov in imelo, vse se zdaj da. Ja, in čist, to je pa zdaj res čist nova dimenzija, zdaj mi na terasi vlečo internet, tako da, wow. Čestitamo, ne. Pa več kratnih uporabnikov, ne, ali torrentov ga ne, ne se sede se, ne, to kašne zmage. Ja. Napreduješ, bravo. Zdaj si izpostavil eno prednost, kaj pa še kakšna res velika težava, ki si jo doživel, ker nisi zamenjal kakšne naprave? Ja, ponavad se kaj najde, a ne? Recimo s temi heki romov in to na telefonu, zdaj so se epi za e-bančništvo odločili, da če imaš pa ti nek neoriginalne rom, je pa to nevarno in ti ne dovolimo, da uporabljaš našo aplikacijo. Ne? In recimo to je bil pol razlog, da sem šel na Xiaomi, ki je pač stok. Pa v usmerjevalnikih, ne, kakšna funkcionalnost, ne, ki je prej ni bilo, pa že spet, kar se varnosti tiče, ne. Je definitivno prej, kar ustrajati na nekem ruterju, ne, ki je predolg časa, ne gre zdaj samo za to, da ti na teraso, ali kako si rekel, ne lovi, ne, ne vem, kako se je tist popeč, ali si imel, ne vem, tomato ta gor, ali DDVRT, pa na juriš, ne, sklepam. Ja, seveda. Seveda je, da je, sploh ne vem, za kaj prašam, to Maruša ve, ne bomo šli sploh to razlagati, seveda je. Matej Huš zagovarja trajnostno uporabo naših naprav, tudi če so malo manj pametne čez leta. 7 let en telefon, ljudje, 7 let, ok, naprav. Mislim, a veš, kukaj je teh smetija, ne? Tega je tako e-odpadko je 50 milijonov ton na leto. Ja, ja, ne, kle, sploh ni. Tukaj zmagaš, absolutno. Kle si ti, ja. Kle smo vsi, vse nas je lahko sram, sploh ni. Kle ni, ni debate. Mislim, veš kaj, pa sem pa šel pogledati točno, ne, na kaj to odpade, ker to se mi vse zdi velika, ne, pa glavni problem so štedilniki, pohladilniki, ne. To pa upam, no, da bomo vsi več, kot 3 leta, no, tako, ja, okay. Matej, hvala, da si prišel, hvala, da si se oglasil pri nama, ampak preden gre še zadnja obveznost, ki te čaka, najna tretja tema je vedno kakšno priporočilo za poslušalce ali zanimivost, ki nama jo prineseš. Povej, kaj si izbral v svoji bogati zgodovini življenja s trajnostnimi napravami? Zanimivost oziroma in priporočilo hkrati bi bilo, da res moraš imeti skos v glavi, da telefon lahko danes je, jutri ga pa nimaš več. Ne sam, kad ti ga ukradejo, ampak, ali pa ti pade vodo, ampak ti sam crkne ali pa neka tretja katastrofa. In res je mal problem, da imamo tukaj nekih stvari, ki brez telefona ne moraš do njih, a ne, ne vem, te dvostopenske autentifikacije. Recimo Google to zelo podpira, da bi imel mail na tak način urejen. Ampak pa še do maila ne moraš iz računalnika, ne, če ti telefon crkne. Če nimaš telefona, ja. Če uporabljaš upravljalni gesel, lahko, samo to ne obrlj naprej. In recimo, jaz sem v praksi imel tak bizaren problem, ko sem živel na Švedskem. No ja, in pač vmes, ne, je zgodila ena katastrofa, da pač meni telefon ni več deloval. In ugotoviš pol, da imaš tam en resen problem, zato ker, ne vem, bančni api ti več ne delujejo, ne moreš si niti kolesa sposoditi, ne, zato ker je vse na app. No in takrat pol sem jaz mogel nekako klicati svojo banko, ne, v času pred N26, neko drugo nemško banko, ne, in jim razlagati, da zakaj sem zdaj jaz
1500 km stran od doma in da mi je crknil telefon, ampak če mi lahko nekako odklenajo te račune, da bi jaz plačil najemnino. Tako da od takrat imam backup telefon star, ki pač ima naložene te osnovne epe in posinkane in registrirane na moje ime, da pač, če se zgodi še kakva nesreča, nisem čisto odrezan od vsega. No. Želiš povedati, da kamorkoli greš, vedno imaš sabo dva telefona, telefon in backup telefon? Mislim, če se nekam preselim, pa če grem za dlje časa... Zdaj ja. Imaš samo enega. Zdaj imam samo okay. enega, ne. Cool. Danger is my middle name, se ti imaš. No, ampak zelo občudujem ljudi, ne, ki si upajo iti recimo na letališče, pa imajo letalsko karto s QR kodo samo na telefonu. Joj, Matej, okej, okay. Jaz grem domov. Točno to, oh, super. Dajmo s tem zaključiti. Pa jutro na valu 202 delam tako, da imam budilko samo na telefonu, ne še 16,000 fizičnih, no pa je vse v redu. Ja, ja, ja. Vse, tako je vedno, ali Matej? Vse je v redu, dokler ni. Tako. Od bita do bita. Matej, hvala, da si prišel. Poučno in zabavno. In lej, mogoče si bom pa kdaj še kaj premislila. No. Hvala za vabilo. Sicer je pa odbita na Val 202, bi ga si pošiljnice odbita. Hvala sem, ker nam date ocene v Apple Podcast, pa hvala za maile na odbita@rtv.si. Jaz sem en do danes na enega odgovoru. Jasna Površka ste se oglasili v zadnjem času. Mahamo njima in vsem ostalim. Se slišimo prihodnič. Srečno. Čau.